Predstavil vam bom vozilo Audi A3, letnik 2020, 70 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec kaže zelo majhne znake korozije. Levo zadaj roka vzmeti blažilnik v odličnem stanju. Prav tako na desno zadaj roka vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi in na desni strani ni poškodovana. Levo spredaj roka, manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju. Prav tako desno spredaj roka, manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju. Zaščita pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj ima nekaj manjših praskic, nič hujšega. Platišče levo spredaj ima nekaj praskic. Pneumatika letnik 2021 ima 3,1 mm profila. Plašč na levi strani vozila je v odličnem stanju. Levo zadaj platišče ima nekaj praskic. Pneumatika letnik 2023 z 5,9 mm profila. Odbijač zadaj je brez poškodb. Platišče desno zadaj ima nekaj prask. Pneumatika letnik 2023 z 6 mm profila. Prag na desni strani vozila je v odličnem stanju. Platišče desno spredaj ima nekaj prask. Pneumatika letnik 2021 z 2,6 mm profila.